Pingijev plesni spektakel, s katerim plesna šola zaključi sezono, je bil letos na glavnem odru Lenta uprizorjen že 17-tič. Koliko plesalcev pa se je na 2 uri trajajoči prireditvi izmenjalo na odru? Letos so sodelovalo več kot 300 plesočih, od plesnega vrtca pa tja do hip-hop mam in pa tudi odraslih. Sodelovali so tudi varovanci iz Dornave, zavoda iz Dornave in pa seveda vsi plesalci v naših tekmovalnih zvrstev, standardnih latinsko-ameriških, do hip-hopa, do showdance, do street. Nekaj časa že plešete v novih prostorih nasproti naše časopisne hiše. Kako se tam počutite? Je super, ne? Tudi prej smo se zelo dobro počutili, ko smo bili v Narodnem domu. Tudi še zdaj nadaljujemo dobro sodelovanje z njimi na področju valet in notranskih plesov, ne? Ampak seveda, ko imaš svoje prostore, je malo drugače, predvsem glede urnika in vsega, malo več prostih rok imaš. Drugače pa, tudi prej je bilo čudovito, imeli smo čudovito dvorane, v Narodnem domu sploh velika dvorana je bila nekaj posebnega. Za plese je dobro odločiti že v zgodnji mladosti. Kdaj torej začeti? Za 4 leti je že v redu, da pridejo v plesni vrtec. Ne? Ni pa nič narobe, če se odločijo komaj v prvem letniku, v prvem razredu osnovne šole. Ne? Se še dovolj časa, da se tudi najdejo svojo plesno zvrst, katera jim je blizu, ali so to standardni latinsko-ameriški baru, ali je pa to kakšen solo plesi, kot so moderni tekmovalni plesi hip-hop show dance. Na nek način se ne morem zaviti očutka, da je hip-hop trenutno najbolj priljubljena zvrst. Je vsekakor je hip-hop trend, pa tudi show dance, pa street dance, to so seveda moderni tekmovalni plesi, kateri v Sloveniji in pa tudi v svetu je trenutno največ tekmovalcev. Se vsi posnemajo iz videospotov, te koreografije in eno drugo. Pri nastopih smo videli veliko različnih kostumov. Če govorimo o street show, tukaj so res v igri, je pomembno, kakšni so kostumi in pa rekviziti stričev. Sam hip-hop ne dovoljuje nekih scenskih rekvizitov in drugega, ampak čisto plesanje. Tako da je pa res, da je to del, ki vpliva na končno oceno vsekako pri sodnikih, urejenost, skladnost in pa seveda predvsem inovativnost in pa ideja. Program za hip-hop in showdance obiskuje okrog 250 učencev, dodatno pa se v Pingiju nekaj parov izobražuje še v standardnih in latinsko-ameriških plesih. Imajo tudi več kot 14 skupin odraslih, ki so se pridružili v zadnjih nekaj letih, nastopili pa so tudi na včerajšnjem šovu. Se v zadnjem času odstotek oziroma število odraslih povečuje? Ja, vsekakor je družabni ples je postal popularen, ker dosti imamo tečajnike v skupinah. Za družabni ples v paru predvsem. Moram reči, da dosti popraševanja tudi po individualnih urah, predvsem za pripravo, za poroko in podobne zaključne prireditve. Tedensko organizirajo družabne sobotne plese za odrasle, sicer pa, kot pravi naš sogovornik, je treba lepo iskati lokal z živo glasbo in že se lahko zavrtimo.